na očeta se ne zanašate. On je brez vesti umoril vašo mater. Potrpite, prosim vas, ljudje, in pojdite. Kadar boste lačni, tam so moje njive, gotovo je še kaj ostalo na njih. Broš vendar ne bo pustil, da bi umirala v tem dolgočasnem gnezdu. Broš! Broš, desetkrat broš, kdo drugi, ali ga ne pričakuješ ravno kar? Dobro ste čutili, zakaj ste govorili o mehkem domu, o tihem miru. Jaz ga nimam več, porušil sem ga bil sam. In vi mi ga hočete zopet vrniti. Za kakšno ceno, prosim vas, povejte mi, bil že prepričan sem, da bi prodal svojo hčer za kozarec vina. Navaden umor se da upravičiti. Gospod Broš, vidite svoje nevesto pred obredom. Prinaša nesrečo. Nista prišla sem neprisiljena. Nista se prostovoljno z vsem srcem odločila, da sklene ta sveti zakon. Zgubil sem svojo ženo. Torej... Zapravil svoj dom. Torej... In prodal svojo hčer. Bi bili, prosim, tako prijazni. In bi šli po doktore, prosim vas. Zakaj? Gospod Ruda, prosim, izvolite v svojo sobo. Ne. Lezite malo. Svetemu